vsi sodobni konflikti imajo danes tudi kibernetsko dimenzijo. Ni vse varno, zaupaj, ampak preveri. Vladni podcast GoSee. Dober dan, spoštovane gledalke, gledalci, poslušalke in poslušalci. To je že 12. epizoda vladnega podcasta GoSee v produkciji Urada Vlade Republike Slovenije za komuniciranje. Z vami sem Petra Bezjak Cirman. Spremljate lahko nas kjerkoli spremljate podcaste. Oktober je v mnogih državah in tudi v Sloveniji mesec ozaveščanja v kibernetski varnosti. Zato bomo danes govorili ravno o tej temi. Z nami je edini pravi človek v Sloveniji, bi lahko rekli, za to področje, to je dr. Uroš Svete, ki vodi Urad Vlade Republike Slovenije za informacijsko varnost. Dober dan. Dober dan. Življenja brez interneta si ne znamo več predstavljati in vaš urad se prav s tem ukvarja. Ustanovljen je pa bil pred 5 leti in je še zelo mlad. Tako je, ja. Naš urad je bil ustanovljen na osnovi prvega zakona o informacijski varnosti, ki ga je Slovenija sprejela leta 2018 in je tudi morala kot članica Evropske unije organizirati en pristojni nacionalni organ za kibernetsko varnost, tako da smo mi nastali na osnovi implementacije te direktive. Seveda, kot si že sama rekla, pa je sama tematika, se pravi digitalna tehnologija, internet in tako naprej, bistveno starejši od našega urada. Rekla sem, da si pač edini primeren za to področje, verjetno še je kakšen v Sloveniji, ampak ko se zgodi nek napad ali incident, kot mu vi rečete, in boš potem pozneje tudi razložil, kakšna je razlika, vsi kličemo tebe in ti si vedno pred kamerami in pojasnjuješ, kaj se je zgodilo. Ja, to je sistemska rešitev na ta način postavljena, ker namreč tudi zakon sedanji zelo jasno definira, kako se komunicira v primeru incidentov. To se pravi, kdo daje izjave za javnost v soglasju seveda z žrtvijo, ki je tak napad doživela. Tudi zelo se mora izbrano govoriti o tem, ker se namreč danes v digitalnem svetu lahko ali potencira preveč ali pa premalo kibernetske incidente in vkolikor bi prišlo do, bi rekel, nekega nedavno najbolj organiziranega komuniciranja, ima še več težav. Tako da sistem je postavljen na način, da naš urad dejansko zbira podatke ne glede na to, za katere organe gre, za vse zavezance, ali gre za, se pravi, državne organe, ali gre za podjetja, ki potem preko CERTA prijavljajo incidente. Torej, mi smo tista, bi rekel, špica piramide, ki imamo seznam in seveda tudi pregled nad dogajanjem v Sloveniji. Tako smo se tudi midva spoznala, zato se danes stikava, tako, ja. Ker ravno v teh primerih sodelujeva. Zelo si že ločil med seboj kibernetski napad in incident. A nam pojasniš, kakšna je razlika? Ja, torej, sedaj zakon na nek način izhaja iz tega, da imamo lahko različne tipe samih kibernetskih incidentov, pa tudi stopnje resnosti. Se pravi, zdaj, incidenti se lahko dogajajo ali organizirano po več strukturah hkrati, se pravi po več sektorjih hkrati, lahko so naključni, lahko gre za naključno izrabo nepazljivosti nas uporabnikov, za naključno izrabo neposodobljenih sistemov, ki jih imamo, in od tega je odvisno potem, ali mi govorimo o incidentu ali govorimo o napadu. Torej, načeloma so incidenti, seveda jih je več vrst, za nas so najbolj občutljivi kritični incidenti. Tisti so res incidenti, ki imajo zelo jasne, direktne posledice na delovanje storitev. Se pravi, če imamo recimo neko storitev, se pravi, servisa za državljane, ta mora delati in če ne dela, je to direktno motenje. Če recimo nekdo, je zavezanec zato, ker zagotavlja električno energijo, če to bi bilo pač omejeno ali pa seveda tudi na nek način ustavljeno, ima to posledico na storitev. To je najbolj resen kritičen incident. Napad pa, o tem se govori pa takrat, ko bi mi zaznali neko organizirano, se pravi, kampanjo proti državi, pri čemer bi tudi na neki točki že lahko ugotovili, kdo je za takim napadom. Seveda v takih primerih potem se mora angažirati tudi Svet za nacionalno varnost, vlada, oziroma se potem lahko proži ostale mehanizme kriznega upravljanja. Tako da zato mi ne govorimo o napadih, govorimo raje o incidentih. In po novem bomo tudi govorili o skorajšnjih dogodkih. To so pa tisti, bi rekel, tehnični dogodki, ki še niso pripeljali do incidenta, ampak so neke vrste
tipanja nasprotnika, da poskuša našo infrastrukturo recimo osmisliti, da jo poskuša morda tudi ugotoviti, kje so kakšne ranljivosti, pomanjkljivosti, temu se pravijo skorajšnji dogodki. Mi smo se v Sloveniji v zadnjega pol leta srečali z DDoS. Zdaj jaz imam tukaj en prevod, boš me popravil, če ni v redu. Napad DDoS je usmerjen proti spletnim mestom in strežnikom, tako da ovira delovanje omrežnih storitev in poskuša izčrpati sredstva aplikacije. Se pravi, v tem primeru so bile recimo spletne strani GoSee niso delovale, ali je bil to zelo resen napad, incident ali ne? Zdaj, sami DDoS napadi niso nič novega. Pravzaprav so zlasti volumetrični napadi, to so tisti, kjer je napadalec z ogromno število podatkovnih zahtev na nek strežnik dejansko povzročil preobremenitev samega mrežnega dela informacijskega sistema. To so že kar stari in če se spomniš, smo imeli nekih 10-12 let nazaj tudi določene skupine, recimo, ki so takrat kot aktivistične skupine že tudi v Sloveniji omejevale dostope do raznih državnih storitev. Potem je to malo zamrlo, ker je tudi obramba seveda postajala vse boljša, pa tudi sama, bi rekel, internetna oziroma infrastrukturna zmogljivost komunikacijska se je povečevala. In seveda, ko se ti povečuje pretočnost, potem je tudi manj možnosti, da pride do ozkih grl. Ampak so se pa DDoS-i, oziroma če zdaj pač povem v originalu, gre za distributed denial of service, se pravi, gre za neke vrste decentralizirane postopke napada na konkretne strežnike oziroma storitve, z namenom seveda, da ta servis ali storitev ali strežnik več ni odziven in da več ne dela. To je osnovna taktika in tudi način oziroma namen, zakaj se napadalci zakaj to uporabljajo. To je pa nova zadeva. Zakaj? Zato, ker kot veš sama, se je zadnjih 2-3 letih hacktivizem, to se pravi neko politično angažirano hackersko skupine se veliko večkrat povezuje z državnimi akterji danes in so tudi zelo upletene v vse sodobne geostrateške konflikte. Naj si gre za vojno v Ukrajini ali za vojno na Bližnjem vzhodu. Torej, pravzaprav vsi sodobni konflikti imajo danes tudi kibernetsko dimenzijo. In se potem del skupin hackerskih se postavi na eno stran, del na drugo stran in seveda oni potem pa, zato ker je to zelo vidno in ker lahko zelo hitro dobijo pozornost medijev in uporabnikov, pa tudi najbolj enostavno je tak napad izvesti, potem uporabljajo te DDoS napade. Tehnično načeloma mi ne govorimo o nekih zelo naprednih napadih, res pa je, da so določeni DDoS napadi tudi takšne narave, da lahko celo poškodujejo infrastrukturo, kar pa je potem tudi že po zahtevnosti bolj, recimo temu, sofisticiran napad. Tega pri nas ni bilo, so pa prevzeli odgovornost ruski hekerji. In zdaj, ko omenjaš, da je to vse geostrateško povezano, zakaj smo bili tako pomembni, da so se odločili za to napad? Mislim, da kar se te zgodbe tiče, je zadeva zelo jasna. Slovenija od samega začetka ruske agresije na Ukrajino ima zelo jasno zunanjepolitično orientacijo. Mi tudi zelo jasno podpiramo Ukrajino pri pravici do obrambe, vključno s tem, da se, kot veš, tudi vlada odločila, da Ukrajini pomagamo z vojaško opremo in tako naprej. In seveda smo ena od držav, ki tukaj izstopa v kvantitativnem smislu. Če bi pa zdaj to preračunali na slovensko velikost, na velikost slovenskega obrambnega sistema, pa mislim, da smo ena od držav, ki Ukrajini bolj pomaga kot ostale države. In jasno, s tem smo tudi prišli v neko cono delovanja proruskih akterjev. Potem, kot je bilo tudi javno sporočeno, smo imeli tudi prvič v zgodovini Slovenije, če se ne motim, zgodbo z aretacijo vohunov. In tudi to je seveda povzročilo, da smo se znašli bolj na prvih stranih in jasno, potem, ko so izbirali tarče, hekerji so izbrali tudi Slovenijo in jasno, kot si rekla, potem prevzeli samo odgovornost. Vsi ti izrazi so zelo vojaški. Napad, grožnja, varnost.
Kako se branimo? Ja, to so vojaški, mogoče se zdi na prvi pogled. Zdaj, varnost seveda je daleč od tega, da bi jo danes obravnavali zgolj in samo skozi prizmo vojaške obrambe, ampak je pravzaprav varnost nas posameznikov, je varnost podjetij in je varnost države. Tako da imamo že tukaj ogromno različnih nivojev varnosti. Obramba, napad, to pa je offense, defense v tem smislu zelo vojaški in tukaj moram reči, da se danes ta del vse bolj digitalizira, tudi vse bolj postaja avtonomen. Imamo danes ogromno nekih orodij za napadna delovanja, pa tudi za obrambna delovanja, vključno z umetno inteligenčnimi orodji. Tako da tukaj neka taka dialektika kibernetskega prostora je zelo, zelo živa. In obstaja celo neka statistika, da je 60% vseh komunikacij v internetnem prostoru tako imenovan internetni šum, oziroma neka dialektika med napravami, ki v resnici nima nobenega smisla za nas uporabnike, ampak gre za neke svoje izmenjave podatkov med napravami, kot rečeno, ki v končni fazi uporabniki tega ne zaznamo. Ne? Kakšna je naša strategija pri tem, kako bomo izboljšali sebe, državo? Ja, to je dobro vprašanje. Zdaj, definitivno slovenska strategija je strategija vključevanja pravzaprav tudi zasebnega sektorja, glede na to, da sama tehnologija je rezultat razvoja v zasebnem sektorju. Torej, države nikjer po svetu ne razvijajo IT-ja, ampak ga pravzaprav, če že same inicirajo razvoj ga skupaj z privatnimi podjetji. Torej, ena strategija je vključenost več akterjev. Mi smo tudi že v sedanjem zakonu 2018 sprejetem dejansko zasnovali kibernetsko obrambo, čeprav je v našem zakonu, v civilnem zakonu zapisana, ki vključuje izmenjavo podatkov med več organi, tako organi pregona, obveščevalno skupnostjo, torej slovensko vojsko oziroma MORS-om in tako naprej. Skratka, tukaj smo dejansko želeli narediti en sistem izjemno hitrega izmenjave podatkov, izkušenj, pa tudi vektorjev napadov. Torej, to mislim, da je edina prava pot, ker kakršnakoli druga oblika bi v Sloveniji imela problem. In seveda, da smo se odločili, da bo en organ, ki bo na vrhu te koordinacije. To smo se odločili pravzaprav že večkrat, tudi v strategiji torej v resoluciji o strategiji nacionalne varnosti iz 2019, zadnjič, ki smo tak organ predvideli, zdaj z URSIV-om smo ga dobili in to je pravzaprav nek slovenski poskus, da z relativno malo številnim kadrom, ki pa je vrhunski. To se pravi, tukaj moram povedati, da to, da v Sloveniji ne imeli znanja, to ne drži. Večja težava je, da je malo tega znanja v kvantitativnem smislu, da se ga na ta način poveže. Prenesti moramo tudi direktivo o ukrepih za visoko skupno raven kibernetske varnosti, sliši se zapleteno, uporablja se pa kratica NIS2. S čim se torej zdaj ti ukvarjaš? Ja, NIS2, to je v bistvu sicer malo tudi ta terminologija evropska je zanimiva, ker namreč NIS pomeni Network and Information Systems Security. Ne? V bistvu že tukaj vidimo, da ko se je prva NIS direktiva sprejemala 2016. leta, se termin kibernetska varnost še ni uporabljal. Medtem ko danes pa že, kot si sama rekla, to omenjamo. Ja, to je v tem trenutku za urad ena glavnih nalog, ker je pač dejstvo, da moramo kot država izvesti prenos v slovenski pravni red po načelu minimalne harmonizacije, kar pomeni, da mi s tem ne prenašamo, to moram poudariti, mi ne prenašamo samo NIS-a v slovenski pravni red, ampak postavljamo sistemski zakon, eden in edini, ni drugega, o informacijski varnosti v Republiki Sloveniji. Torej, to je že kar nekaj bilo prej, pa tudi nekaj sedaj predvidevamo rešitev, ki so nam lastne, ki so refleksija našega okolja, naših izkušenj, naše nenazadnje tudi kadrovske in tehnične zmogljivosti in tukaj nas Evropska unija ne omejuje. To je pač popolnoma naša nacionalna suverenost in ingerenca, da se lahko tudi tovrstne rešitve zapiše v zakon. Katera podjetja bo vključeval ta zakon? Kaj bo morala narediti? Sliši se zelo, da bo mogla vložiti sredstva, poskrbeti za svojo varnost, da nam država, kot si prej rekel, ne poklekne pred temi napadi. Ja, seveda, velika večina novih zavezancev bo prihajala iz gospodarstva, pa ne samo iz gospodarstva, tudi iz ostalega, nedržavnega dela. Namreč dejstvo je, da je ravno
NIS kot takšen, kot mehanizem Evropske unije, on izhaja iz mehanizma notranjega trga. Torej, Evropska unija ne razume NIS in kibernetske varnosti kot strošek, ampak jo razume kot dodano vrednost podjetij v globalnem tržnem spopadu. To se pravi, bolj kot so varna kibernetsko, seveda evropska podjetja, večja bo lahko njihova dodana vrednost in seveda bolj bo tudi stabilno njihovo delovanje v globalnem kompetitivnem okviru. Tako da to je osnovni postulat. Ne. Jasno, zdaj samo število je, bo v tem trenutku malce drugače definirano, namreč mi smo v sedanjem stanju vsakega zavezanca morali predlagati vladi. Država URSI oziroma ministrstvo so morali oceniti, ali je nedopomemben, ali ima neke specifičnosti, kompetence in tako naprej za državo Slovenijo, da opravlja neke kritične bistvene storitve in smo potem tudi seveda šli na vladno proceduro in ga je vlada s sklepom določila. Tega sedaj ni več. Torej sedaj, kaj se je pokazalo? Ne? Pokazalo se je, da smo mi v Sloveniji določili takšnih zavezancov, mislim, da okoli 70. Finska je določila 10 000. Ko smo mi seveda na raznih gremijih, ko se sestajamo, torej kibernetski organi in tako naprej, ugotovili, da to je ena ogromna diskrepanca, tudi komisija to ugotovila, smo rekli, ok, to nekaj narobe. Ne? Ali je narobe z metodologijo, ali pa narobe z implementacijo metodologije. Ne more biti tako velika razlika. Pa Slovenija tukaj še ni niti najbolj izstopala. Je bilo še v bistvu so bile še države, ki so še manj zavezancev določile. Na koncu smo se odločili, da se zavezance določi na osnovi obsega poslovanja in števila zaposlenih. Metodologija evropska. Se pravi, srednja velika podjetja, ki so recimo v sektorju, bom zdaj rekel, energetika, transport, oskrba z vodo, imajo toliko in toliko število zaposlenih, se pravi, točno določen obseg poslovanja na leto, so avtomatsko zavezanec. In tu mislim, da je način, da pridemo do ene bolj jasne slike. Še vedno ne, mi predvidevamo, da bo teh zavezancov v Sloveniji okoli 1000, v Nemčiji ocenjujejo med 25 in 50 000. Kaj to pomeni za ta podjetja? Kaj bodo morali narediti? Zdaj ta podjetja, jasno, najprej bo morala biti izvedena samoregistracija. Se pravi, naš urad bo postavil samoregistracijsko platformo, kjer se bo podjetja, ki se bodo lahko preverila sama sebe, ali so zavezanci ali ne. Ko bodo ugotovila, da so dobila kljukico, se pravi, da so zavezanec, bodo morala seveda se prijaviti, vnesti podatke in takrat začnemo mi delati z njimi. Potem pa, kar je zelo pomembno, ne, ta direktiva se tudi zelo dobro nanaša na to, kako se kibernetska varnost umešča v poslovanje podjetja. Kibernetska varnost z novim zakonom, tudi z novim NIS-om 2, ni več stvar IT osebja, ampak je stvar poslovodstva. Tako kot mora poslovodstvo skrbeti za tveganja, ki so tržne narave, naravne nesreče, požare in tako naprej, bo tudi odgovornost za kibernetsko varnost. Torej, odgovornost je na poslovodstvu, ne več na nekih tehničnih ekspertih. Druga zadeva, ukrepi. Ne? Ukrepi so tukaj bistveno bolj konkretni. Se pravi, od zagotavljanja neke kriptirane, se pravi, izmenjave podatkov, večfaktorske autentikacije. Prijava incidentov bo morala biti bistveno bolj natančna in predvsem hitrejša. Skratka, potem seveda bodo morala tudi podjetja izvajati samo evalvacije oziroma te evalvacije naročiti, da se bo njihova zrelost v bistvu ugotavljala periodično. Ne? Torej, tukaj je kar nekaj ukrepov, ki nalagajo stalno kondiciranje kibernetske odpornosti oziroma zrelosti. To ni bo več enkraten dogodek, mi smo se zdaj tam ne prijavili, smo dali svoje podatke in zdaj smo svoje upravili, ampak morate se zavedati, oziroma vsi se moramo zavedati, da danes lahko zaradi kibernetskega napada podjetje gre v stečaj. Ne? Da lahko imamo na državni ravni nepopravljivo škodo, ki pravzaprav bo imela posledice leta naprej. In to je dejstvo, da ta tveganja obstajajo, seveda, ne, kolikor bodo realizirane ali ne, je pa tudi od nas odvisno oziroma od naših ukrepov na strani obrambe.
pa verjetno od vsakega posameznika. Zato me zanima, kako se bojo pa zaposleni v teh podjetjih na to navadili. Zdaj si omenil, dvostopenjska autentifikacija, malo več časa ti vzame, pa večkrat moraš maile, vpisati kode, ne bo več tako preprosto, bo pa večja varnost, a ne? Ja, to je pa seveda, veš, to je pa ta stalna relacija med varnostjo in uporabnostjo. Mi ne želimo biti definitivno kot varnostni organ, bi rekel, cokla v razvoju storitev ali pa infrastrukture. Ne? Po drugi strani pa, vkolikor želiš imeti višjo stopnjo varnosti, te malce omejuje. Če pogledamo recimo letališko varnost, ali pa ne vem, če začnemo s prometno varnostjo. Jaz se spomnim, mogoče se boš tudi ti, če se ne motim, je bila v Sloveniji bil obvezni varnostni pas uveden v 80-ih letih. Ne? Ko se je varnostni pas uvedel, da je obvezen, še v prejšnji državi, so se ljudje zgovarjali, da jih veže, da da pozabljajo, da ne morejo se gibati, da jih skratka tako moti, da pač je to neka ovira, ki jo nočejo, ne želijo in ne morejo izvesti. Danes pustimo, da nam vsak avto nekaj piska in tako naprej, če se ne privežemo, ampak danes je teh to izjemno malo, ker ko se sedeš v avto, varnostni pas potegneš, sploh ne občutiš, da ga imaš na sebi. Ne? In podobno je z drugimi varnostnimi ukrepi. To, ker si omenila večfaktorsko autentikacijo, poglej, ne nazadnje bančništvo. Ne? Danes ga vse banke uporabljajo. Bančništvo, finance so najbolj, bi rekel, izpostavljene bile v zgodovini tudi seveda tveganjem. Tudi veš sama, da je ogromno škode, ne? Tako za banke, kot tudi za uporabnike teh storitev, in one so se odločile, seveda ne same od sebe, ampak tudi s pomočjo regulativ, da je danes MFA obvezen za njih in smo se s tem vsi sprijaznili, tako da že davno več ne moreš samo z geslom in pa uporabniškim imenom vstopati v spletno banko. Ne? In podobno bo tudi za drugimi storitvami. Torej, zavedati se bo treba, da ni vse varno, da je seveda koristno, ampak jaz bi rekel, da se držimo enega pravila, zaupaj, ampak preveri. To je tisto, kar mislim, da je ključno tudi za uporabnika kot takega, ne samo za ostale organe. To je zelo lep nasvet. Če se spomniš teh phishingov, a se tako reče, ne? Ja, se. Ko kar vpišemo noter svoje kode, ne? In že tam se pustimo prepričati nekim napadalcem. Ja. Verjetno bomo morali veliko pri sebi narediti. Ne samo, da bo treba vložiti nekaj denarja v to, ampak tudi na ljudeh bo treba graditi. Ja, seveda, to si dobro primer dala, čeprav tukaj pri phishingih imam jaz mogoče malce ločeno mnenje od svojih kolegov na tem področju. Tukaj mislim, da smo počasi izčrpali sposobnost človeka, da bo zaznal, kaj phishing je. Namreč, če pogledaš, nekoč smo dobili neke nigerijska pisma princev in tako naprej, vse v neki polomljeni kvazi slovenščini, na prvi pogled vidno, da to ni nikoli pisal avtentični pravzaprav pošiljatelj. Ne? Danes imamo mi phishing napisan z umetno inteligenco, ki celo lahko neke naše prejšnje korespondence pobere, iz njih naredi neko nadaljevanje zgodbe, ki ima smisel, torej ki ima kontekst. Bi rekel, v komunikologiji ima narativ, ima neko okvir. Ne? In zdaj človeku na koncu reče uporabniku, ti boš tisti, ki bo ugotovil, da to ni, da je to nelegitimno pošiljanje nekega maila. Mislim, da smo dejansko pri tej človeški zaznavi zelo, zelo pri koncu in bomo morali seveda delati tudi na tem, da bomo, če se že umetna inteligenca uporablja za oblikovanje phishingov, torej za ofenzivno, za napadno stran, da bo še zaznavala to vrstne, bi rekel, vse to že počne, ampak v resnici še vedno gre veliko skozi. Tako da phishing, nažalost, ribarjenje, če smo zdaj pri slovenščini, je veliko novih izrazov, komaj sledimo tem. Ja. To že samo po sebi, kaj hoče phishing povedati, da nasedemo, torej da smo nepozorni, da smo podvrženi manipulaciji, mogoče celo v neki osebni stiski in potem se zgodi, kar se zgodi. Tako da to bo še vedno vektor napadov, dokler bomo uporabljali komunikacijska orodja. Spomnim se to je kot zanimivost, enih razprav, ali bo mail izumrl. Ker zdaj, če gledava zgodovino interneta,
že več teh servisov interneta, recimo kot so Gopher in tako naprej, ali pa kakšni newsgroupi, je že izumrlo. Ne? Mail še kar živi in pravzaprav to je zanimiva zadeva. Pa to, če bi se odločili, da je mail prenavaren v smislu komuniciranja in tako naprej, mi imamo koliko danes komunikatorjev na naših mobilnih napravah? Na desetine aplikacij za komuniciranje. Človek je komunikacijsko bitje. Ne? In seveda, dokler bo komunikacijsko in torej bitje, ki bo živelo in obstalo zaradi komunikacije, potem bodo tudi orodja za komunikacijo in potem bodo tudi zlorabe orodja za komunikacijo. Pri ribarjenju potem ponavadi kakšne podatke poberajo ti nepridipravi. Kaj se v bistvu zgodi? Kaj je sploh namen? Eno je, da nam grozijo, drugo je, da se okoristijo s kakšnimi podatki. Kaj se potem s temi vsebinami, ki so zaplenjene, zgodi? Ja, ribarjenje, vkolikor je uspešno z vidika napadnega akterja, vkolikor mi nanj kliknemo, vnesemo naše podatke, recimo gesla, uporabniška imena ali pa celo drugi faktor, recimo kodo iz MFA, se pravi autentikacije, potem oni dejansko s tem lahko izvedejo neautorizirano vstop v informacijski sistem. Oni se predstavljajo kot mi in vstopijo v informacijski sistem, recimo neke spletne banke in prenesejo nek denar ponovadi danes se več ne prenaša na račune, ampak se prenaša na kripto denarnice, ker bistveno večjo stopnjo anonimnosti zagotavljajo. Ne? To je ena zadeva. Druga zadeva, in tam smo mi oškodovani direktno. Torej naš račun, pa tudi banka, ne? Zdaj, vkolikor bi se sklicevali na to, da bi pač zahtevali od banke, da se nam ta denar vrne. Moram povedati, da so tukaj zneski, kako so bili tudi v Sloveniji škodovani državljani, da so zelo visoki. Ne? Gre za tudi več 100.000 evrov, ne? In tukaj pazljivost nikoli ni odveč. Druga varianta, ki je za napadalce pomembna, pa je, da se oni s tem, ko dobijo naše, mi rečemo temu credential oziroma poverilnica po slovensko, da oni s tem vse prijavijo v naš informacijski sistem in potem ugotavljajo, kam se lahko premaknejo, torej do katerih občutljivih podatkov bi se lahko premaknili. Zdaj, vkolikor je segmentacija omrežja slaba, ni nekih zelo jasnih potem politik gesel in poverilnic, da imamo, odprta in neugasnjena admin, se pravi gesla oziroma račune, oni lahko zelo veliko podatkov ali izločijo, to se pravi, da jih eksfiltrirajo, jih prenesejo k sebi, ali jih uničijo, to je oblika izsiljevalskega virusa oziroma mi temu rečemo ransomware, izsiljevalske programske kode, ali kar je pa pravzaprav zelo zoprno, samo malce modificirajo podatke, torej da postanejo še manj vidni. Ne? To gre pa za napad na integriteto podatkov, se pravi, da niti niso podatki zbrisani, niti niso skupirani navzven, ampak so samo delno modificirani. In napadalec čaka na primeren trenutek, da bi on lahko potem svojo prisotnost zlorabil. Tako da je več, bi rekel, motivov, kaj se zgodi s tem, ko smo mi uspešno phishing, bi rekel, aktivirali. Pri ostalih incidentih, recimo pri podjetjih, kaj to pomeni, si prej rekel, da bi lahko država nehala delovati, če prije do resnih napadov? Kaj vse bi lahko zajelo? Mi smo, sem že prej rekla, imeli samo nedelovanje spletne strani. To ni še nič tako resnega, ker smo jo potem novič vzpostavili. Tako. Ampak kaj vse iščejo, zakaj se bo podjetjem splačalo vlagati v njihovo varnost kibernetsko? No, recimo lahko povem, zadnji primer, ki ni bil kibernetski napad, je bil pa seveda incident z vidika nedelovanja storitev. V Sloveniji sicer na srečo predvsem manjši kot v drugih državah. To je bil v bistvu izpad Windows, se pravi računalnikov, ki so nameščali določeno programsko opremo ne od Microsofta, ampak od tretje strani za kibernetsko varnost celo. To se pravi, šlo je za posodobitev orodja za kibernetsko varnost. Tukaj povem, da se danes v realnem času stalno ta orodja za kibernetsko varnost posodabljajo. Zato, ker so tudi grožnje seveda vse številnejše in vse bolj različne in morajo stalno te update izvajati. In ker pač update ni bil očitno dovolj dobro stestiran, je preprosto Windows mašina pognal v tako imenovani blue screen, oziroma v stanje restarta, ne da bi se potem izvedel recovery oziroma obnovitev nazaj.
Moram se nasmejati, ker mislim, da je tudi družba v restartu, ker so vsa letališča obstala. No, recimo ne, letališča, podjetja recimo so nehala proizvajati razne zadeve, torej proizvodne linije so obstale, letališča so obstala, skratka, zdaj, kar se tiče oskrbe z elektriko, mislim, da nekaj problemov ni bilo, vem, da se je tudi pojavljala potem na nekaj točkah oskrba z vodo, skratka, potem jasno, ne, ko so ljudje spraševali, ko so bili v nekem panik modu, ko so videli, da se nekaj dogaja, so potem v nekih državah celo podrli razne hotline za pomoč, ne, ker je bilo preveč naenkrat klicev za informacije. To se dostikrat dogaja, no, recimo to imamo tudi izkušnje iz nekih bližnjih držav, ki so imeli težave na elektrodistribuciji v večjem obsegu, potem so sistemi za odzivanje in pomoč uporabnikov počepali, ne. Če povejo po filmsko, svet bi lahko obstal. Svet bi lahko obstal in je obstal. Ne. Sej, če pogledamo mi danes, ne, letališča, transport, danes pogled, ne, vsak avto, ki ga danes vozimo, ima neko začasno ali pa stalno povezavo v internet. Ne. Tako da tukaj ne bi bilo nič nenavadnega. Lahko bi se dejansko zgodilo na krajši čas ena ponovitev korone, lockdown. Tisti, ki počnejo napade, prej smo že geostrateško povedala, katere države so, ali pa vsaj eno sva omenila, verjetno namenjajo kar nekaj denarja. Kako pa smo mi v Sloveniji s tem? Zdaj bomo dobili tudi neke nove zmogljivosti, morda bi kaj več o tem povedal? Ja, seveda, to je zanimivo, ne, da pravzaprav po eni strani kibernetski napadi seveda zahtevajo veliko sredstev, sploh, ko govoriva o osebju oziroma ko govoriva o orodjih. Po drugi strani pa, če gledava države, so še vedno najcenejša oblika za zagotavljanje moči države. Ne. Če si recimo zdaj predstavljaš, ne vem, da stane en tank nekaj milijonov evrov, ne, ko to prevedeš v kibernetsko varnost, za ta denar dobiš zelo veliko, ne, ali v napadnem ali v obrambnem smislu. In tudi druge države, seveda, kar počnejo, je, da ne samo, da same vzpostavljajo neke lastne zmogljivosti, ogromno gre za podporo, bi rekel, skupnostim, no, hekerskim skupnostim, ki so voljne sodelovati z državo. Ne. In tukaj se ta, bi rekel, moment zelo širi. Tudi ofenzivne zmogljivosti, ki jih države imajo, se širi. Vse več držav odkrito priznava, da imajo ofenzivne zmogljivosti, torej ne samo defenzivne. S tem se tudi želijo malce narediti več na odvračanju. In v Sloveniji, ne, recimo, mi smo pravzaprav, če pogledamo, kako smo mi začeli, slovenska zgodba o kibernetske varnosti gre v leto 1995, ko se je na Arnesu ustanovil SICERT. Torej, bili smo ena prvih držav, ki je imela neko entiteto, ki se je ukvarjala s kibernetskimi problemi. Ne. Potem smo pa, ne vem, imeli nekaj zakonov, nekaj strategij in nacionalnih varnostnih in ne vem še kakšnih, leta so minevala in smo potrebovali pravzaprav 20 let, da smo prišli do neke približno delujoče in spodobne strukture. Torej, ta preskok tukaj, oziroma ta zamuda je bila ogromna. Ko si vprašala o sredstvih, jaz v tem trenutku ocenujem, da se sredstva seveda dvigujejo in to primerno, tako na ravni podjetij, kot tudi na ravni države. In tukaj seveda, jaz vedno pravim, ne se samo spraševati, kaj bodo državljani in podjetja naredili za nas, ampak tudi mi kot državni organ, kaj bomo lahko ponudili zavezancem in ponudili dejansko državljanom oziroma našim podjetjem. Da ne bo to ostalo samo pri inšpekciji, če se malo požalim. Ne. Torej, država mora tudi korenček, to je bistvo. Ne. In kibernetski center, ki se bo vzpostavil v naslednjih 2 oziroma 3 letih, bo tak poskus, da se na državne organe in na najbolj pomembno, bi rekel, kritično infrastrukturo v začetku, ne, da se dejansko vzpostavi sistem senzorika, ki bo na neki točki omogočal bistveno hitrejše odzivanje na kibernetske incidente. Namreč zdaj delamo mi zelo še šablonsko, zelo birokratsko, tako kot delamo pri drugih, recimo temu grožnjah nacionalne varnosti, medtem ko kibernetika pa je v resnici stvar torej trenutnega in bi rekel takojšnjega odziva. In tukaj želimo seveda, da se bo izmenjava tako informacij o zlorabljenih sistemih, kot tudi predvsem informacije o tem, kaj bi se lahko zlorabilo, pa bodo preventivne narave širila, bi rekel, v
torej takoj. Ne? In tak center, kibernetski center, tu se gradi s pomočjo oziroma v sodelovanju z Ministrstvom za obrambo in Slovensko vojsko. URSIV ga bo kot seveda pristojni nacionalni organ tudi vodil in uporabljal, in tukaj mislim, da bomo dobili neko jedro, ki bo dejansko lahko potem s časoma evolviralo za ostale zavezance, da se kibernetske varnosti res lotevamo na času primeren način. Torej, tako z vidika podatkov, ki jih bomo dobili, z vidika njihove obdelave, podprto z umetno inteligenčnimi orodji in tako naprej. To je vse seveda še pred nami, smo pa na pravi poti. Omenil si korenček, kaj pa palica v predlogu novega zakona? Kakšne sankcije predvidevate? Ja, zdaj sankcije seveda tudi zakon predvideva. Sankcije so tudi delno določena strani NIS direktive. In kar je mogoče ključno, bi poudaril, da se dejansko usmerja odgovornost na podjetja. Na poslovodstvo podjetij. Torej, ne na to, da bodo, kot sem že prej omenjal, posamezni oddelki v podjetjih za IT odgovorni za varnost, ampak da se seveda poslovodstvo zavedo, da kibernetska varnost je pomembna, da je to stalen proces in da je kibernetika veda o upravljanju. Da to ni veda o računalnikih, da to ni veda o digitalnih tehnologijah, ampak da je to veda o upravljanju. Seveda kazni bodo višje, lahko pa še vedno rečem, da so po GDPR-u bistveno višje, kot bodo po novem zakonu, kot vemo, ne, so kazni zaradi nespoštovanja osebnih podatkov bistveno večje, kot so v primeru kibernetskih incidentov. Tako da mi vsekakor, tudi naša inšpekcija ne deluje kot neka vrsta podpora. Torej, predvsem, da se dobi pravi odziv na terenu, da zakon, sama veš, ne, če je zakon sprejet, pa nima inšpekcijskega nadzora, je dejansko lahko samo mrtva črka na papirju, in da tukaj država ima svojo moč in svojo odgovornost. Namreč tudi seveda potem, ne, ko se izvedejo preglede, ko se dejansko vidi, kakšna situacija je, mi lahko na tej osnovi prilagajamo svoje aktivnosti in to že počnemo. Saj ko naši inšpektori poročajo, kaj se dogaja, ko naredijo seveda nadzore, potem mi vidimo, kater sektor je v kakšnem stanju, se lahko potem tudi sredstva iz Evropske unije ali pa naša lastna preusmerjajo in se potem lahko lažje odziva na to, da se v povprečju dobi čim višja stopnja odpornosti. Naš urad skupaj z Ministrstvom za digitalno preobrazbo vodi kampanjo Ustavimo dezinformacije. Kako pa je to polje tujega manipuliranja z informacijami in vmešavanja iz tujine na naše javno mnenje povezano s kibernetskimi napadi? Ja, povezano je zelo. Namreč obe dimenziji sta tako imenovani dimenziji hibridnega delovanja. To se pravi tako dezinformacijski del kot kibernetski del sta oba pomembna, a pa moče celo ključna elementa hibridnega delovanja. Po drugi strani pa je dejstvo, da se lahko dezinformacije odvijajo tudi kot naslednja faza kibernetskega napada. Torej, v prvi fazi seveda pride do tega, da napadalec prevzame nadzor nad računom, nad nekim komunikacijskim orodjem in potem v tem imenu širi naprej seveda na videz zelo verodostojne informacije, ki so pa lahko dezinformacije. Ne? Tako da v resnici je ta del zelo povezan. Seveda, kot veš sama, imamo ogromno tudi nekih trolov, ki sicer niso kibernetski incidenti in napadi ali pa niso posledica tega. Lahko se seveda pa tudi na ukradeni infrastrukturi, na tako imenovanih botnetih, lažje potem take farme trolov postavi in tudi jasno potem lažje z njimi operira. Mislim, da tukaj bo sploh problem v tem, da dezinformacije danes odkrivamo podobno kot kibernetske napade, da se tukaj zelo hitro umetna inteligenca uporablja ali pa zlorablja za to vrstne napade. Recimo, če govorimo o deepfake in tako naprej, tukaj veva, da bo zelo težko za uporabnika samega, da bo ugotovil, kaj je dejansko res prava objava oziroma kaj je neka montaža ali pa celo strani umetne inteligence podprta objava. Zdaj, ko se s tem več ukvarjam, imam eno ugotovitev.
da se laž širi hitreje kot resnica in je to zelo težko zaustaviti. Je, seveda, to je težava v tem, da ponavadi je laž tudi bolj udarna, ne? Malo čustveno nabita. Čustveno nabita in jasno, potem z nekim, bi rekel, suhoparnim podatkom, s katerim poskušaš nasprotovati oziroma, bi rekel, delovati proti tej dezinformaciji, je to težava. V vsakem primeru pa seveda smo mi danes v eni taki točki, kjer smo res, bi rekel, na prelomnici, namreč človek mislim, da ima vseeno neko omejeno, bi rekel, sposobnost absorpcije, ne. Seveda mlade generacije, če se primerjamo z njimi, vidimo, da je še veliko manevrskega prostora in rezerve, pa vendarle tu bo dejansko zelo hitro prišlo do neke točke, kot bi temu rekli, točke singularnosti, ker preprosto več ne bomo ugotovili ali pa razlikovali, kaj je resničnost in kaj je konstrukt kot, bi rekel, produkt IKT-ja, ne. Potrjuješ torej mojo ugotovitev. Ja, potrebujem tvojo ugotovitev. Veliko sva zdaj govorila o IT-ju, torej računalništvu, ampak ti si obramboslovec. Ja, pravzaprav drži, torej jaz sem v svoj študij, ki sem ga začel leta 1994 opravil na katedri za obramboslovje. Res pa je, da sem gledal na varnostne izzive mogoče malce drugače, kar je bila posledica dejstva, da sem mogoče z eno tako zelo zanimivo situacijo prišel v stik z IT-jem. Torej, bil sem seveda navdušen uporabnik tedanjih orodij, konec 80-ih let, jaz sem bil generacija ZX Spectrum, Amige, BBS in tako naprej. In potem zelo hitro zašel v svet PC-jev, še hitreje pa sem zašel v svet omrežij. Namreč v kraju, odkud prihajam, iz Kočevja, sem imel možnost delati v enem podjetju, ki je pravzaprav bilo zelo razvejano po svetu, torej imelo več poslovalnic od Nemčije, Slovenije, Hrvaške in tako naprej. In seveda tedaj so bili že vse te poslovalnice povezane v matično podjetje z seveda operacijskimi sistemi, takrat je bil to Novell. Kar je bilo zanimivo je, da je prišlo do neke reforme tega IT-ja. In v bistvu se je zgodila ena nesreča, namreč backup sistem je crknil. Po domače povedano, niso imeli klima naprave v tisti sobi, ki se je backup izvajal, temperatura je bila visoka in so diski odpovedali in je podjetje ostalo brez podatkov za kar nekaj mesecev, tako da so morale potem predvsem takrat delavke delati ogromne število nadur, da so pridobili nazaj vse podatke. Ko je to direktor videl, je videl dejansko, da je zadeva zelo resna in jaz sem takrat imel nekaj ideje, kako to rešiti in sem dejansko dobil zelo hitro to možnost, da sem potem to postavil. Tako da potem seveda na fakulteti sem pa prišel v stik leta 1994, takoj ko sem začel študirati, z enim odličnim člankom, ki ga še danes rad citiram, in to je članek, ki ima naslov What is Information Warfare? Zdaj, kaj je informacijsko vojskovanje? Avtor tega članka, Martin Libecki, je leta 1993 pisal o tem, kako bo pravzaprav prihodnost vojskovanja temeljila ne več na kinetični vojaški moči, ampak na dezinformacijah, na kibernetskem oziroma hekerskem vojskovanju, na uničevanju digitalne infrastrukture, ki bo postala kritična, ker takrat je bilo to še vse pravzaprav v veliki meri stvar po voju, tako je. No in meni se je to zdelo zelo zanimivo z vidika dejansko drugačnega koncipiranja družbene moči. Torej, da države, to se mi je zdelo tudi zanimivo za Slovenijo kot majhno državo, da moč države ni stvar samo njenega ozemlja, števila tankov, letal in pa števila prebivalcev, ampak da je dejansko znanje lahko zelo, zelo močno orožje v smislu pozicioniranja države kot take. In potem sem to delal naprej, tudi v magisteriju, v doktoratu, potem tudi kar nekaj let predaval kibernetsko varnost in informacijsko vojskovanje do leta 2018. No in kaj so te študentje na fakulteti za družbene vede najpogosteje o tem vprašali? Ja, vprašanje je bilo ogromno, ampak morda se bom eno zanimivo vprašanje je bilo na zagovoru doktorata, ki bo takrat pojaven. Kdaj bomo dosegli stanje, da se bosta dve strani v nekem spopadu samo kibernetsko vojskovali? To se pravi, zdaj mi govorimo, da je kibernetska dimenzija neka dodana vrednost ali pa neki dodatek pravemu vojskovanju. In odgovor je bil,
ko boste imeli podobno, torej ne asimetrično, ampak simetrično razvito tehnologijo. Torej zato, Potem je dobro, da zaostajamo. se bojim, da je naš zaostanek že tako majhen, da vseeno smo že, bi rekel, na neki točki, ki smo podobni najbolj, bi rekel, razvitim državam v svetu, z vidika uporabnosti, z vidika nenazadnje odvisnosti. Tukaj ni več nobene bistvene razlike med nami. Smo celo na nekaterih področjih, ko gre za tudi seveda povezljivost in tako naprej med državami, ki smo najbolj razviti, in z tega zornega kota se pogoji tudi za to, ne, da pridemo do tega spopadanja stroj na stroj, se pravi potem orodja za izvajanje napadov proti XDR, EDR, antivirusom in ostalim rešitvam, smo zelo, bi rekel, blizu tega. No. Tako da je vsekakor situacija v Sloveniji podobna nam bližnjim državam in tako z izzivi, kot tudi seveda z prednostmi, ki jih imamo. Kaj torej lahko vsak posameznik pri sebi naredi, da ne nasede na kibernetske prevare? Najprej se mora zavedati, katere dejansko digitalne naprave uporablja. Torej, da ve, kje se njegovi podatki lahko znajdejo nepooblaščeno, da ima tudi možnost potem jasno na to odreagirati. Gesla so še vedno danes uporabne zelo široko. Dokler bomo gesla uporabljali, seveda menjava gesel, kompleksnost gesel, absolutno je treba upoštevati, ker je nemogoče prijava z več kot enim faktorjem, se pravi, da tudi z več kot eno napravo, če se zlogiraš oziroma prijaviš z računalnikom, da potrdiš prijavo še z drugim orodjem, napravo, telefonom, da omogočiš tudi beleženje vsake prijave, temu rečemo logging, se pravi, da vsaka prijava, ki se zgodi, da dobiš neko obvestilo, da se je nekdo prijavil, in koliko pride do tega, da to nisi bil ti, takoj potem seveda menjava gesel in prijava incidenta. Kaj je še pomembno, da tehnologiji verjamemo in pa ne zaupamo, absolutno. To se pravi, ni nobenega razloga, da bi verjeli vse, kar dejansko nam ponudniki tehnologije prodajajo. In seveda slediti predvsem tudi morda kanalom, ki obveščajo o zlorabah. Mi imamo tudi v Sloveniji zelo dober program, Varni na internetu, ki ga izvajajo na Sicertu, na Arnesu. Ta program ima razne tudi kanale na socialnih medijih, obvešča o trenutnih grožnjah, ki se pojavljajo, kakšne so v bistvu prepoznavne, bi rekel, oblike. Tako da imeti predvsem v mislih, da se bo lahko kibernetski incident zgodil tudi meni, tebi, komorkoli, ne glede na to, da morda so nekateri bolj ozaveščeni, nekateri manj. To mislim, da je osnova in kot rečeno, ne, da se tako, kot smo se naučili cestnoprometni pravil, pa še kakšne druge zadeve, da varnost postane neločljiv del uporabe tehnologije. Dr. Uroš Svete, upajva, da bo vojskovanja čim manj? Ja, se strinjam. Jaz si želim, da vedno tehnologija prinese več dobrobiti kot tveganja. Velja pa za vse tehnologije, ki smo jih v širokem smislu v civilizacijah sprejeli, imajo nažalost tudi našo temno plat, imajo zlorabe, imajo tudi nedelovanje, imajo tudi nenazadnje tveganje, ko gre za nesreče, ki prihajajo iz naravnega okolja, in tega si želim čim manj in čim več pravzaprav uporabe tehnologije v dobrobit vseh. Hvala, da si bil naš gost. Hvala za vabilo. Hvala vam, da ste bili z nami in nasvidenje.